Star most je bil že zelo dotrajan in nevaren za promet, na kar so občani opozarjali dlje časa. Prej je bil stari most iz kamnov, nihče se ne spomni, kako je bil star. Bil je dotrajan, zob časa ga je že dobro najedil, podolzim je počen in nekako smo se odločili pred kakšnim letom in pol, da oziroma smo dali pobudo na občino, občina je naročila projekt in na to izvedla razpis in zdaj je most narejen. Poleg občine kot naložbenika so pri izvedbi sodelovali še številni drugi. Projektant je bil Remkola iz Žalca. Po razpisu je pa najcenejši Mapri. V zadnjem času se srečujemo sicer s problemom, ker ta višnica velikokrat ne pride do tega mostu oziroma do Krke, ker ponikne na kraškem terenu. No, ampak danes imamo tako vodo kot most. Brez večjih zapletov smo uredili oziroma zgradili nov most, uredili tudi del vodotoka, tako da je investicija kompletna. Ljudje pa upam, da zadovoljni. Poskrbeti so namreč želeli za krajane Znojil, v prihodnje pa upajo tudi na večjo obiskanost teh krajev. Krška dolina pa je itak ena lepših, ne samo v občini Ivančna Gorica, ampak tudi v Sloveniji. In naslednji izziv, ki je pred nami, je seveda turizem. In take le pridobitve samo koristijo mobilnosti. Treba je poskrbeti za infrastrukturo in potem bodo tudi ljudje in turisti prišli. Most je torej velika pridobitev, za katero upajo, da jim bo služila še dolgo časa.